Pozdravljeni! Prav zanima me, kam me bo pot popeljala danes. Prej sem že dobila sporočilo z mojimi naslednjimi koordinatami in poslale so me v Novo Gorico. Nova Gorica. V njej sem bila že kar nekajkrat, med drugim tudi na izmenjavi v srednji šoli. Vem, da je to eno najmlajših mest in da se zavezuje k zelenemu turizmu. Prejeli so že kar nekaj nagrad, med drugim tudi zlati znak Slovenija Green Accommodation in Slovenija Green Destination. Komaj čakam, da vidim, kaj mi ima za ponuditi. Lepo pozdravljena. Pozdravljeni, dobrodošli v Novi Gorici. Erika Lojn sem, direktorica Zavoda za turizem Nova Gorica in Vipavska dolina. Me veseli. Tudi mene. Že tukaj na poti sem opazila, da je ogromno vrtnic, ogromno lepih rožic. Ste znani tudi po tem, ne? Drži, nahajate se v Novi Gorici, mlademu mestu, najmlajšemu v Sloveniji, to je mesto vrtnic in kot ste opazili, na vsakem kotičku vas čakajo krasne vrtnice. Okolica je zares lepa. Mi lahko na kratko nekaj splošnih informacij podate o tem mestu? Nova Gorica, zeleno mesto, mesto, ki ima tudi certifikat Green Destination Gold, mesto, ki je nastalo po drugi svetovni vojni, zgradili so ga brigadirji. Boste opazili v mestu pisane bloke, ki vas bodo veselo in barvito pozdravili. Tako da mesto je poleg tega, da je mlado, vseeno polno naravnih in kulturnih znamenitosti in verjamem, da vam danes bo zelo lepo in vsekakor nedolg čas. Stremite pa tudi k trajnostnemu turizmu? Drži, kot sem omenila, smo kot mesto imamo certifikat Slovenija Green Destination Gold, poleg tega pa vse naše ponudnike spodbujamo k trajnosti in tudi se lahko že v tem trenutku pohvalimo, da imajo kar 4 ponudniki certifikat Green Accommodation. Poleg tega tudi se premikamo v mesto trajnostno, v naši bližini tudi opažate kolesa, tako navadna kot električna in s tem spodbujamo lokalno prebivalstvo, kot tudi turiste, ki nas obiščejo, da se premikajo po mestu na alternativne načine. Imate pa tudi odlične kulinarične ponudnike? Drži, tudi to je res. V mestu imamo eno restavracijo, ki je tudi prejela Mišljenovo zvezdico. Poleg tega imamo pa tudi druge ponudnike, ki delujejo po principu iz njive na krožnik, se pravi, nam je ta trajnost tudi v kulinariki zelo dobrodošla. Zelo se že veselim, da izvem kaj več o vašem mestu. Potrebovala pa bi prvi namig za mojo prvo naslednjo točko. Ja, ena točka, ki jo vsekakor ne morete zgrešiti oziroma zamuditi v tem mestu, je točka, kjer sta združeni 2 mesti, ampak ne samo 2 mesti, tudi 2 državi sta združeni v tej točki. Tako da svetujem, da najprej opišete to točko. V katero smer pa bi me napotili? Najboljše, da vzamete električno kolo in se odpeljete po ulici desno proti trgu. Hvala. Srečno. Nasvidenje. Živjo Ingrid. David. Me veseli. Mene. V Gorici se zelo super počutim. Napotili pa so me tukaj k vam na Trg Evrope. Kaj ta trg predstavlja? Ta trg predstavlja v bistvu združenje na nek način obeh Goric. Vstop Slovenije v Evropsko unijo se je tukaj zgodil in to je še vedno prostor, kjer se ljudje tudi družijo iz obeh mest. Kaj pa te mozaik na tleh? Ja, če bi to vse pobrali, pa bi sestavili, bi dobili točno tiste številke, ki so bile na mejnem kamnu, ki je zdaj tamle dol. In na tem mejnem kamnu je pisalo 57-15 in to v bistvu je bilo označevalo mejni kamen, ki je bil tukaj na sredini. Kaj pa zgodovina tega mesta? Ja, če bi se pomaknili dobrih 70 let nazaj, bi bila ravno tukaj na sredini bodeča žica.
Takrat se ni smelo prehajati meje, rekli so tudi na nek način mehka železna zavesa, 7 let se ni smelo prehajati. Pa kar naenkrat so se dogovorili in ljudje so lahko prehajali s prepustnicami in tako se je počasi odpiralo, vse tja do vstopa v Evropsko unijo. Kaj pa na splošno zgodovinski pomen tega mesta? To je dokaj mlado mesto, mi je gospa omenila. Ja, mlado mesto, ki je nastalo iz potrebe, da bi prebivalstvo, ki je ostalo brez Gorice, dobilo novo Gorico, novo mesto, ker rabili so nek svoj center. In tako so ga začeli mladi graditi in so ga tudi v relativno hitrem času zgradili. Kaj pa na splošno odnosi med ljudmi v stari, novi Gorici? Vedno boljši. Vedno boljši? Ja, tisto, kar nas združuje, še vedno na nek način, pa morda se sliši smešno, shopping. Enkrat smo mi hodili v Italijo, zdaj mogoče malce obratno, ampak še vedno ta prenos dobrin, to je bilo nekaj vedno zelo aktualnega. Kaj pa se v zadnjem času dogaja tukaj na tem mestu? Ja, mogoče najlepša stvar je bilo konec lanskega leta, ko smo ravno na tem trgu izvedeli, da bo Nova Gorica skupaj z Gorico Evropska prestolnica kulture 2025. O, super, super. Ja, zdaj imam pa zate eno stvar, ampak moraš jo poiskati. Ja, ravno tukaj nekje na trgu smo skrili zate naslednji namig. In to tam, kjer je bil nekoč mejni kamen, tako da moraš se malo potruditi in poiskati ta naslednji namig. Hvala. Naslednji namig, pojdi se zabavati v Fun Park. Kaj bi bilo pa to? Ja, nekaj, kar bo zabavno in istočasno adrenalinsko. Ki pa mi date namig, v katero smer vsaj naj grem? Ja, proti severu, tam, kjer teče naša smaragdna reka. Soča. Soča. Hvala lepa. Prosim. Ja, živijo, pozdravljena. Ingrid, Robert, živijo. Veseli. Živijo, enako. Imava sonček z dežjem, a ne vidim. Ja, dobro, zdaj tem področju večkrat tako malo dež ponahaja, sicer pa imamo na letnem nivoju zelo lepo vreme, no, tako da dejansko možnosti tukaj imamo skoraj celoletne. Vidim Soča prelepa tukaj za nama. Tukaj je ogromno možnosti za različne aktivnosti, a ne? Sploh po vašem Fun Parku. Tako, drži, zdaj sam objekt, na katerem se nahajamo, je kajak center. Tako da dejansko je že sam voda in kajak sta že povezana. Ja, tukaj je tudi moj pustolovski park, ki je tudi lepa dopolnitev tega centra, pa tudi nasploh širšega območja. Dejansko nimam neke konkurence v krogu, oziroma najbližje nekje 100 km. Ja. Kaj pa vse lahko počnemo pri vas? Zdaj, v tem prostoru, kot smo rekli, lahko se pač preizkusimo v kajaku. Gor za nama sta 2 mostova, no, z prvega mostu se ob vikendih organizira tudi bungee jumping. Tudi rafting in predvsem rafting, no, je tudi tukaj, sicer v bolj blagi obliki, ne kot v Zgornjem Posočju, vendar kot izkušnja tudi dobrodošel. Kolesarjenje se je sploh razvilo v tem območju, tle ob nas imamo tudi nov kolesarski most, ki sicer ni še povezan z obstoječo kolesarsko potjo, vendar pričakujemo, da v tem letu bo, tako da zelo lepa dopolnitev. In pustolovski park, kjer pa dnevno izvajamo programe za šole, za skupine, za individualce. Se pravi, vse starosti ljudi lahko najdejo tukaj kaj zase, a ne? Tako. Tudi v samem parku imamo nekako obiskovalce v starosti od 4 leta pa do 82 najstarejših. Super. Bi lahko kaj probala od tega? Seveda. Zdaj, sicer s kajakaši nismo dogovorjeni, pa tudi verjetno niste primerno za se zmočiti. Kar se tiče samega parka, pa je možno. Zdaj, lahko po parku ali pa samo zipline čez reko Sočo. Zipline bi bil super. Super, torej, okej. Ker greva. Lahko, ja.
zdaj pa čudovit zipline čez reko Sočo v dolžini 300 metrov, 40 metrov nad reko, s čudovitim razgledom na Snegatno reko. Sočo Fun Park ima 2 ziplina, 300 metrskega ven in 250 metrov noter. Danes bomo preizkusili samo tega 300, ker nam pa čas več ne dopušča, sicer pa naslednjič pa oba. Super. Okay. To je bila pa zares super izkušnja, najlepša hvala. Ja, mi je v veselje, tako da kadarkoli. Soča je zares lepa, sploh od zgoraj se vidi ta njena modrina, prav čudovito. Ja. Zdaj imam pa še eno nalogo, da moram poiskati zlati ključ. Tako da... Ja, tukaj se bo treba malo približati vodi, malo pogledati in mogoče ga pa najdete. Hvala. Evo, da preberem zdaj, kaj nam sporoča ključ. Ingrid, danes ti pa zagotovo ni dolgčas ob vseh aktivnostih, ki jih Nova Gorica ponuja. Naj ti namignem, da te ob iskanju ostalih ključev čaka še marsikaj zanimivega in da boš vedno znova presenečena. Kot vedno imam vprašanje za tvoje gledalce. Naj povedo, v katerem mestu se tokrat potepaš. Ne pozabi razložiti pravil igre, potem pa poišči Silikanum. Srečno. Silikanum, kaj bi to bilo? Ja, tukaj bo treba malo po zgodovini pobrskati. En kraj tukaj se tako imenuje, tudi je zelo poznan po svojem vlogi v Prvi svetovni vojni, po vlogi v tem obmejnem prostoru, pa tudi po železniški progi, ki povezuje Trst in Jesenice. Najlepša hvala za pomoč in za čudovito izkušnjo, pa upam, da se še kdaj srečamo. Ja, z veseljem, z veseljem. Prav, najlepša hvala. Enako, nasvidenje. Tale naš ključ ima še kako prav. En dan še zdaleč ni dovolj, da bi odkrili vse, kar nam ponuja tale prelepa Nova Gorica in okolica. Ne pozabite pa, da vsi, ki bi želeli sodelovati v nagradni igri, vsa navodila lahko najdete na naši Facebook strani Zlati ključi. Spremljajte tudi naslednji 2 oddaji iz Nove Gorice, da boste lahko sestavili geslo, ki ga tokrat iščemo. Sama pa se že veselim novih doživetij in vaše družbe. Adijo!